Zdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo še vedno govorili o tem, kako ustvariti to, kar si želimo. Leta, velikokrat mi rečejo ženske, le Minka, jaz točno vem, kaj si želim. Želim si, recimo, boljšo službo, želim si več zdravja, želim si več denarja, želim si lepši partnerski odnos, delam vse živo, ampak nič se ne zgodi. Pač, kaj gre narobe? In dejstvo je, da mi se moramo zavedati, da v osnovi manifestacija tega, kar si želimo, je sodelovanje z življenjem. Zdaj bomo govorili o štirih temeljih, kako sodelovati z življenjem, kako podpreti to, da povečamo to posodo, kamer lahko življenje natrosi ali pa natoči vse tisto, kar si mi želimo. No, več o tem bom govorila v tečaju, ki ga začenjamo naslednji ponedeljek, pač preverite link spodaj in bomo šli sistematsko po čakrah. Se pravi, to je korenska čakra, veste, koliko ti uspeš zadržati te energije pri sebi, koliko je velika ta tvoja posoda. No, zdaj bomo pogledali 4 temelje, ki so pa potrebni za to, da se nekaj zgodi v našem življenju. In prvi temelj, bom zdaj temelje kar narisala, temelj je nove stavbe, ki jo želite postaviti. Pa naj bo to zdravje, naj bo to denar, naj bo to partnerski odnos, naj bo, ne vem, to, da zanosite, to, da manifestirate hišo, da manifestirate karkoli. Če boste imeli te 4 temelje, na katerih to je temelj, boste videli vse tisto, kar si želite, lahko prikličete v svoje življenje. In sicer prvi temelj je jasnost. Kaj si jaz sploh želim? In zdaj, če pogledamo jasnost. Vesolje nima rado zmede. Zdaj bi, pa ne bi. Jaz si želim boljšo službo, ampak me je strah spremembe. Jaz bi rada shujšala, ampak me je strah lakote. Jaz si tako želim partnerski odnos, ampak ga bom zvlekla na terapijo. Glejte, jasnost. Jasnost je prvi temelj, kaj si ti želiš. No, in če gledamo prvo to je bilo nekoč moje. Jaz si želim ljubeč partnerski odnos in seveda ga bom zvlekla na terapijo, ampak se sploh ni življenje pogovarjalo z mano v tej smeri, na katero terapijo vlečem svojega moža, ampak je bil cel point te zgodbe ljubezen do sebe in jasno izražanje in tudi postavljanje mej. Se pravi, jaz sem se čisto druge lekcije učila. Jaz bi drugega popravila, da bi bil moj življenje srečen. Ampak to ni bila lekcija mojega življenja in verjemite mi, da če se trudite druge popraviti, sigurno to ni lekcija vašega življenja. Popravite sebe in pol boste videli. Glejte, takrat, ko narediš temelj, ko jasno veš, kaj si želiš. Ker če gledaš, vesolje ne reagira na zmedo. Danes bi, jutri ne bi. Potem popeniš pa rečeš, zdaj se bom ločila. Naslednji dan ti prinese rožo pa rečeš, no ja, se ni tako slabo. Ne, ali pa v službi vsake 3 mesece dobiš hladen tuš. In vsake 3 mesece si obljubiš, ne več, ne moram več. Ampak potem imaš pa take prijazne sodelavke in imaš tako dober tim in se v osnovi ne želiš zamenjati službe. Vesolje te ne more podpreti pri tem, da ne veš, kaj si ti želiš. Ko boš pa jasno povedala, kaj želiš, vesolje ti bo to dalo. Vam povem primer iz mojega življenja. 10 let nazaj sem iskala pisarno, ker sem imela v hiši moževih staršev, sem imela pisarno in rabili smo eno dodatno sobo in sem iskala pisarno. Dejansko je ni bilo nikjer. In sem več mesecev gledala oglase, celo šla sem v podjetja na tej relaciji, kjer sem jaz imela vizijo, kje bom imela pisarno. Nihče ni imel par kvadratnih metrov prostih, da bi mi lahko dal pisarno v najem. Ko pa sem zmogla izreči beseda dovolj, ker to je bila moja lekcija, se je zgodilo, da čez en teden, ali pa mogoče še prej, grem v trgovino,
srečam mamico od ene, pač od mojih otrok, ena mamica, pač od prijateljev, in začneva klepetati o trgovini in sem rekla, da iščem pisarno in reče, kaj ne rečeš? Pisarna poleg mene je več kot pol leta prazna. A veste, vesolje te lahko podpre šele takrat, ko osvojiš lekcijo. Bomo prišli še na to. Zdaj pa naslednji temelj je pa potem tvoja vibracija. No, in ta je pa ključna. Ti sicer veš, kaj si želiš, a ne? Želiš si, jasno poveš, to pa to si želim, pa nič več ne cencaš. Ampak tvoja vibracija je pa zdaj tista, ki odloča, kam bojo šle energije. Ker mi, poglejte, mi ne manifestiramo tega, kar si želimo, ampak to, kar smo. In zdaj, kaj to sploh pomeni? To, kar mi smo, se pravi, če sem jaz v sebi prestrašena, bom manifestirala še več okoliščin, kjer bom prestrašena. Če sem v sebi neodločna, življenje mi ne more dati tega, kar si želi, da mi sploh da. Se pravi, jaz vem, kaj si želim. Želim si obilje na vseh ravnih. Ampak, če ves čas razmišljam o tem, joj, nimam denarja, joj, nimam tega, nimam, se pravi, je moja pozornost, ta vibracija naravnana na pomanjkanje. Po drugi strani, če recimo, želim si ljubezen in mogoče naredim še celo kakšen korak, ampak je moja osnovna vibracija, toliko sem osamljena sama. Zdaj pa res enega rabim, da bo zapolnil mojo samoto. Vibracija je poudarek ne na ljubezni, ampak na osamljenosti. In naslednja zadeva, če recimo si želim zdravje in imam neko kronično bolezen, kjer diagnoze niso glih najbolj fajne, in vsakič, ko grem k zdravniku, dobim potrditev, da res ni dobro moje zdravstveno stanje. Pomeni, če sem jaz vedno znova se ukvarjam z mojo boleznijo in nezdravjem, se pravi, se ukvarjam s tem, kje me boli, kako me boli, strahom, če se bolezen poslabša, če bom mogla iti na operacijo in tako naprej. Enostavno, moja vibracija je bolezen, je pomanjkanje zdravja. Se pravi, se tukaj zdaj moram vprašati, kako bom svojo vibracijo dvignila na drug nivo, kjer bom na vibraciji zdravja, na vibraciji ljubezni, na vibraciji obilja. No, in pridemo do naslednjega temelja, ki je pa povezan to, da telo je tako ali tako zemljevid naših čustev in v telesu so shranjeni vsi zavestni in podzavestni, vsi vzorci. Se pravi, vem, kaj želim dvigniti vibracijo, se zavedam, ok, me je strah bolezni, me je strah pomanjkanja. Zdaj pa jaz pridem na podzavest. To je pa tretji temelj, pa vemo, da je povezan z vzorci v otroštvu. In o tem bom še snemala video, ker sem dobila včeraj vprašanje, kako veš, da si nekaj res predelal. In to bo svoj video, ampak tisto, kar je pomembno je ozavestiti, kje so moje pomanjkljivosti. Imam mogoče kje kakšen strah. Ja, vsi jih imamo. Me je strah mogoče uspeha, neuspeha, me je strah ljubezni, bežim pred ljubeznijo. Vam povem en primer. Nekoč leta nazaj sem srečala enega gospoda, pač tako idealen, na prvo žogo idealen. In dejansko sva šla na par kav in tisto, ko začne vibracija srca se spreminjati in ko začutiš, ja, pa se mi všeč ta človek. In tako naprej. In bolj, pač po parih tednih, še tako ful je bilo zabavno, pa sva parkrat šla v gledališče, pač vse je bilo super. In pogovarjala sva se, pač vse je bilo super. Ampak po parih tednih pač vedno bolj se je oddaljeval, ni bil več odziven, ni odgovoril na klic, ni sporočil in enostavno jaz sem zaznavala, zdaj ne vem, je to moje prekletstvo ali pa blagoslov, ampak kakorkoli sem videla, na energijskem polju je on imel luknjo tukaj
tukaj. In to pomeni, da bolj kot so se sproščala čustva, bolj je zidov prepreke. In njegova osnovna vibracija ni bila ljubezen, ampak strah pred ljubeznijo. In zdaj mogoče, če ste bile vi večkrat v življenju ranjene, ali pa tudi moški, če poslušate, to pomeni, da je najprej treba z zdravilno molitvijo dekodiranja počistiti strah pred ljubeznijo, ali pa strah pred napredkom, strah pred... Kdo bi rekel, da imaš lahko strah pred zdravjem? Ampak nekateri ljudje dejansko skozi zdravje, kot skozi bolezen, pridobijo toliko neke pozornosti, da v osnovi želijo ostajati v bolezni. In to pomeni, z mišičnim testom preverimo, če imamo mi podzavestni program, ne vem, v tem primeru strah meje uspeha, ali recimo po eni strani, nekdo si želi uspeh in želi, da mu vesolje nasiplje ogromno obilja. Po drugi strani ga je pa strah javnega nastopanja. In je prav tisto, jaz se bom skrila, ali pa še boljš, jaz se bom skrivala za nekom, pa bom samo prstavila lonček. Na ta način ne grejo stvari, ne? To pomeni, da vsak ima svoje strahove za počistiti, vsak ima zastati v svoji resnici, to, kar je, in enostaven vesolje ne podpira nobenega šlepanja. Nobenega. Ne? Želi iz nas spraviti tisto največ, najboljše, kar smo, ne pa, ker potem pa začnejo hoditi kostnaki iz omare, pa kakšna Pandorina skrinjica se odpre, pa kakšna se začne dogajati. Zato je tako pomembno. Jaz vam sistematsko vodeno to v tečaju, notranji preporod, dejansko sistematsko učim, kako prepoznamo strahove, kako počistimo travme zgodnjega otroštva, kako počistimo korenine družinskega debla, kako počistimo prepričanja naših staršev. Vse to delamo v okviru mojih tečajev. Ampak na koncu pišem tudi knjige s tem namenom, da pač vzamete knjigo in začnete po njej delati in počistite sami podzavestna prepričanja. En ali drug način je v redu, zdravilna molitev dekodiranja je brezplačno na internetu. Ampak zdaj, če gledamo, kako jaz zmanifestiram zdaj nekaj, ko pa zdaj vidim kar naenkrat. V moji družini je bila velika težava, ne vem, v moji družini primarni recimo, ni bil nikdar problem denar. Pač zmerom je bil denar. Dejansko, zmerom je bil denar. Tukaj ni moj primanjkljaj, ampak vem pa, da sem imela velike težave s tem, da sem predelala to program Bodi tiho, potrpi, skloni glavo, ne dovolj, da se zaradi tebe kdo prepira in tako naprej. To so programi mojega očeta in sem rabila kar nekaj časa. Včeraj v zadnjem videu sem vam razlagala o tem, kako sem hčerko peljala enkrat po operaciji, je imela reakcijo oziroma sepso in kako sem bila prestrašena. In veste, kaj sem danes ozavestila? Da dejansko 1000-krat sem že prečistila strah pred tem, da bi meni umrli otroci, čeprav sem imela tega strahu, kakor hočeš, ampak imela sem zamero do zdravnikov in do njihovega dela, sploh takrat, ko ni strokovno. No in če zdaj preverim z mišičnim testom, globoko v sebi nosim zamero do vseh zdravnikov, do šlamparije pa še kar. Bom morala še malo delati s temi zdravniki, je vela cesta. Se pravi, še vedno nosim jezo na, se razumete besedo šlampasta, ne? Se pravi, ko se nekdo ne poglobi dovolj v neko zadevo in kar nekaj predpiše in potem reče, ups, napaka. Pač, ja, in tukaj noter imam še nekaj za počistiti. To je naslednji video, kjer bom govorila o tem, kako vemo, da smo že določene stvari počistili. To je tema za svoj video. Zdaj pa gremo na 4. temelj in to je pa akcija. Akcija iz pravega razloga.
akcija, ne tisto, da še bolj pumpaš, ampak da dejansko začneš razmišljati, da se za začetek umiriš in se vprašaš, magari pošleš vprašanje v vesolje, pa rečeš, stvarstvo, jaz rabim odgovor, kaj bi bilo ta trenutek potrebno narediti v tej in tej situaciji. Pač enostavno plačaš strokovnjaka, da se z nekom pogovoriš, ne nazadnje. Pač v vsakem primeru, da narediš nekaj korakov v tej smeri. Ne iz strahu, ne iz tega, da zdaj sem se odločila, zdaj bom to naredila, zdaj bom začela pumpati, da bo pritekla voda. Ne. Ampak da se umiriš in da pomisliš, kaj bi bilo zdaj pametno narediti. Pojdimo pogledati, recimo, da je tvoj cilj preoblikovanje telesa. Da se bi znebila, 200 kg recimo. Kaj je pametno narediti? Ne da začneš danes teči kot zmešana okrog, ali pa da greš v fitness in boš delala do onemoglosti in po parih tednih rekla, ne morem. Kaj je pametno narediti? Mogoče prva stvar, spremeniti prehrano. Dati stran ogljikove hidrate, sladkorje, moko, drobtine, čokolado. To je prvi korak. In vnesti v svojo prehrano več beljakovin. Beljakovine, kaj že to? Mogoče vzeti kakšno knjigo v roke, kot je recimo knjiga, ko imajo hormoni žur, kjer imaš noter, ali pa recimo Minkina kuhinja, kjer boš dejansko dobila te osnovne napotke, kako kombinirati hrano. To je prvi korak. Se pravi, se umiriš, ne da greš na juriš. Drugi korak. Si izbereš dejavnost, v kateri boš uživala. Če gledamo prav dotično hujšanje. Kaj boš začela delati vsak dan, ali pa vsaj enkrat na teden, v čemer uživaš? So dnevne aktivnosti, ki jih delaš vsak dan, recimo kot je telovadba zjutraj, kot je, sprehod vsak dan, kar so čisto preproste zadeve, recimo za ženske. Po 40. letu je dokazano, da hormoni ostajajo dalj časa v ravnovesju oziroma da imajo ženske manjše težave z menopavzo, če vsak dan prehodijo 3500 korakov. To pomeni 2,5 km. Kratek sprehod, vsak dan. Kaj boš naredila na tedenski bazi, da boš spravila svoje telo v gibanje? Mogoče se boš upisala na kakšen tečaj, mogoče boš šla nekam enkrat na teden plesati, mogoče boš, ne vem, kaj boš naredila, ampak enkrat na teden nekaj, v čemer boš uživala. Enkrat na teden en pohod v hribe. Ampak to ne pomeni, da greš v hribe in se zaženeš, da te tvoja duša ne ujame. Ampak, kolikor časa uživaš, toliko časa se tvori dopamin. Dopamin je pomlajevalni hormon. Greš enkrat na teden, ne vem, zdaj po zimi, smučati. Karkoli, nekaj, v čemer boš uživala. Če je tvoj cilj imeti več denarja, kaj boš naredila, da boš zaslužila več denarja? Mogoče za začetek se naučiš kakšne nove veščine. Iz cone udobja moraš iti. Vem. Koliko je težko. In se spet oglasijo verjetno strahovi, ta podzavest začne delati. Se pravi, akcija v tem, čemer uživam. Ampak, katere veščine je prav, da jih imam, da jih izboljšam, da nekaj naredim v tej smeri, da bom podprla sebe pri svojem napredku. Življenje ti sledi, ko se tvoja vibracija spremeni. Dokler si na vibraciji žrtve, ne morem, ne znam, meni strah. Življenje ti daje samo to. Zato ta akcija pomeni, želiš več denarja. Kaj sem jaz naredila? Leta 1993. Zadnjič sem razlagala otrokom. Pač ena prijateljica od moje hčerke je bila tukaj in sem razlagala, kako sem začela. 22 let pa pol sem bila stara in sem si rekla, jaz bom, ali pa 22, ko sem pustila službo, jaz bom preizkusila vse, kar mi pride pod roke.
In sem si dala priložnost, ne, da sem mu naprej rekla, jaz ne znam, mene je strah, tega še nikoli nisem delala, tega nihče še ni delal, to je so se delal, pa mu ni uspel, ampak sem enostavno rekla, jaz bom to probala in sem probala in lejte, ne moreš vedeti, kje te sreča čaka. Zato je ta akcija tako zelo pomembna. No takole, naše pse sem spravila v red, mene so motili, upam, da vas niso motili, ampak vseeno, preden zaključimo, gremo na par pozitivnih sporočil s kart Prehodu v novo dobo, da vidimo. Se pravi, kaj ti sporoča stvarstvo zate, ki veš, da želiš nekam iti, ki veš, da si pripravljena delati, ki veš, no dajmo pogledati, da želiš dvigati vibracijo, da vidimo, kaj ti sporoča stvarstvo. Prvo sporočilo je molitev in meditacija. Drugo sporočilo je, v ljudeh išči njihove moči, ne njihove pomanjkljivosti in bod bolj prijazna do sebe. In čas je za obilje, se pravi, zdaj pa poglej to. Ko boš z molitvijo in meditacijo počistila pozornost, kam gre tvoja pozornost? V pomanjkanje ali v to, kar si želiš? Se pravi, ko boš z molitvijo počistila pogled, kam gre, v katero smer gledaš, in ko boš res prijazna do sebe, ko boš sebe začela sprejemati brezpogojno in boš začela v sebi, boš začutila tako, pa se jaz si to zaslužim, jaz vem, da si to zaslužim. In ko boš v ljudeh ne tekmovala z ljudmi, ampak začela iskati njihove moči in gledala na ljudi okrog sebe skozi hvaležnost, ker tukaj je ženska pomanjkljivost, ker prav skozi pomanjkanje, koliko žensk tekmuje z drugimi ženskami. Na nezavedni ravni te zadeve gremo v mojem tečaju skozi. Pač res poglobljeno gremo vsak program posebej, čakro po čakro prečistimo mamino energijo, partnerje, energija maternice, korenska čakra, pač je kar intenzivno. Na večer delamo vedno 2 meditaciji, tako da pride to kar nekaj meditacij in predvsem dobite dostop do vseh meditacij. Tako da v glavnem, je kar zanimivo. Takrat, ko to narediš, te čaka obilje. Tako preprosto, ne? Ja, zato je pač potrebno narediti nekaj, veste, tako kot ko želimo, da nam obrodi naš vrt. Vsi vemo, da ga je treba pognojiti, da ga je treba prekopati, da je treba počakati, da se narava ugreje in potem sadimo. Pač so stvari, ki jih je treba prej narediti, da lahko potem pobiramo pridelek. In ravno tako je pri naših željah. Treba je prej nekaj narediti, zato da potem lahko pobiramo pridelek. Tako da se vidimo jutri v novem videu, v katerem bomo govorili o tem, kako veste, da ste že predelali določene lekcije. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in smo kmalu na liniji.